Radio SI. Main stage. Izjemna glasbenica, ki se najde praktično v vseh sferah muzike, tudi v mjuziklu, o njem zagotovo tudi nekaj več v našem druženju in pa zagotovo je Nejša dekler, ki obožuje tudi svoje vrstno modo. No, njena muzika je bila s planetom zazadet, kot da ni z našega planeta, mislim slovenskega, vse ostalo bi lahko rekli, da je zgodovina, ki daje neverjetne barve. Poleg tega je še sogovornica brez dlake na jeziku, kar nas v radijskem mediju izjemno veseli. No, izbira tudi zelo dobro glasbene sotrpine, njen zadnji pa kot žebljica na glavico ali pa more biti obratno. In izjemno veseli in ponosni smo, da bo njen sotrpin uspel priti k nam tudi v studio in na koncert, kjer bosta seveda skupaj predstavila še tole svežo žemljico odo upanju, kot sta rekla, oziroma odo do večni ljubezni. Nejša, dobrodošla na Radio SI Main Stage. Hvala za tak lep napovednik. Ja, upam, da ugodim vsem apetitom ob vsem naštetem in da nam bo čas znesel, da se ob vsem tudi na široko sklepetamo. Ampak glede tiste dlake na jeziku, najprej je Nejša dejala, da je mačka zjutraj prišla jo malce pozdraviti v posteljo, nekakšna mačja dlaka se pa potem najde, ne? Ok, zato imam posod rolce. Prvo, first thing first, ne, če imaš dlakave mačke, spoh jaz, ki imam enega perzica še, ne, to veš, da je posodno. Tako da najprej se porolam, pa grem pa od doma. Je pa res, da pri meni spijo mačke, ja. To je pa tako lepo, kaj se stisne, pa greje. To ne snimam duše, to zaklepati spalnice. Bom pa rekel, da zdaj eno tako fino obdobje, ki približno tako zgleda zuni pod balkonom. In to so jeremijade, mački se breznajo. Čeprav imamo oba dva kastriranga, je zunaj tako lojterca domačih, en zraven druzga so. Ampak to so muke, veš, to so muke. Kristusove muke, vse tako ja. Se sliši. Ja. Ja, ampak lahko pa jih posnameš, ne, pa jih ukomponiraš kakšen naukomat, recimo. Se mislim, da znam kar uponašati. Ne. Ja. Kakšno mačkovo, ne, po Valentinovem, ne, pride še mačkovo. Valentinovo si ti malce drugače leto skronala, o tem bomo seveda še potem še vrnili, ko pride še Hamo, ampak so tisti datumi zate toliko pomembni, da se upiraš na kakšne datume, zdaj bom izdala, ko bo ta datum, ko bo ta mesec, ali greš by the flow? Pa gledaj takole, no, jaz sem rekla enkrat po januarju, ne, pa če se lahko na kaj nadovezujem, se, tudi odvisno na tematiko, ki je v songu, ne, če bi bila božična, bi jo dala v nakol božiča, tale pa sicer govori o tem, da jebi ga nama ni rad, ne, ampak imamo upanje v to, da sva dobro človeka in da se nama bo dobro dogajajo in da so tudi taki, ki sva mi dva nekje okoli najo čakajo prej ali slej, ne. Tako da se mi zdi, da Hamo je tistka najbolj je za ovno tele praznike in mesece ljubezni, a ne, glede na to, da ima band Tribute to Love, ne, in da to v bistvu njegov playground, ampak jaz sem pač iskala dober datum v februarju, da bi se tole gor nalepel in je šlo prijetno s koristnim. Prijetno s koristnim, ja, to je nasploh v zadnjih časih, bom rekel, tista karta, na katero je potrebno staviti. Helena te je že dobro opisala z vsem skupaj, ne, vsemi odtenki in to, Če pa sama sebe pogledaš in rečeš, katero mesto sem našla na slovenski glasbeni sceni, ne? Si našla svoje mesto, si nekje z drugimi upeljana ali kako? Ma, če se vrnemo, v 2005 sem zaurala neko gaz, neko pot sem utrla, po kateri je bilo mogoče lažje iti malo kasneje, ne? Ampak kot avtorica, izvajalka, pevka, instrumentalistka, komponistka, ne vem kaj nisem, se mi zdi, da je bilo tudi tisto, kar je takrat tudi globalno nekako potrigala, ne? Ker so prišle ven Alicia Keys, Norah Jones, Joss Stone in tako naprej. Je bil nek tak trend in se je slučajno to nekako posinkalo v času in prostoru, da je v bistvu bil tisto najbolj imeniten čas za izvajalca tazga, kakor sem jaz servirati na trg. Meni se zdi, da je 3/4 sreče to, da trofneš pravi čas pa pravi način. Zato, ka ti imaš lahko isto muziko pa isto vse, pa se pač ne bo zgodil, ker bo ta čas nekje druge fokusa, ne, ljudi in tako naprej. Moram pa reči, da sem še tista generacija, ki je na stari dober, edin pravilen način prišla do svojega rejtinga, če lahko se tako izrazim, ker potem so nas pogazili talent šovine. In so v bistvu glasbeni solo izvajalci bili nekako večinoma
če me eno vpraša, sploh te mlade generacije, izpleni iz Telenčovo. No, pa sej, te založbe so od nekde rade, ne, tudi v 90-ih poiskale, ne, ljudi, ki bi paseli v neko zgodbo in prodajali girl bands, pa boy bands in vse ostalo, ne. Ampak kot si dejala, ne, na koncu, ne, se, kar se glasbe tiče, ko se samo glasba, ko se ugasne televizija ali pa ekrani, se posluša samo glasba, ne, takrat so pa artisti, ki so sproducirani na tak način, bolj v drugem planu, ne. Zvečer si damo gor Tom Waitsa, ne damo si One Direction, recimo, ne. Ja, tako je. Zato, ker tudi Tom Waits paše humo vinčku pa kaminu pa neki, bomo rekla, neki adult sceni, ne. Lej, kar se tega tiče, kdo kam kaj paše, je mogoče tudi stvar, katero potegne za sabo in se ji reče predalčkanje, ne. Ampak vsak artist, ki se za vsako novo ploščo ali s časom nekak reinventa, kako ne rečem, preporodi, verjemem, da bo čutil totalno ihto in obremenjenost in neko vkočenost, če bo igral skozi na iste karte, na isto formulo, ne, pa bi ti rekel, ja, se tiste pa dobro prodal, zakaj pa ne delaš sam take muzike, zakaj nisi v tej in tej dotični pozi produkciji s tem in istim songwritingom in s tem in istim vokalom. Ne moram biti zato, ker rastem. In tiste neže iz 2005 več ni. V pesmi, ki sem jih napisala, jih še zdaj obožujem in jih z veseljem igram, ampak se mi pridodala to malo bolj noto, ki sem jo razvila. Ne? Tudi moj vokal se je razvil, jaz kot osebnost. In tega ne smeš in ne moreš ustaviti pri človeku. To moreš oplemeniti in zapakirati tako, da nekak še vse gre skozi. Ne? Moram pa reči, da naš trg je zelo tak, ker reči, no, kva se pa zdaj gre, a ja zdaj pa več ni tako, a ja zdaj pa kar takole. A veš, takoj si objectified, takoj si nekak sojen po vseh tistih parametrih, ki so mogoče malce čez rob. Aha, zdaj si pa malo več belupa jezik stegen pa to pokazati, pa uno, a je to zdaj primerno ali ne. Glejte, na konc koncu delam to zase, zaradi sebe, zaradi tega, ker sem fajn, ker mislim, da to dobro znam, ker v tem uživam. In osnovna formula je, da mi skupaj ustvarimo enovit, unikaten, užitkarski večer, je to, da ti mene gledaš, kako jaz uživam in šele potem lahko ti uživaš in lahko obadva skupaj uživava, ker koncerti so sestavljeni iz ljudi na odru in z ljudi pod odru, mi smo vsi skupaj eno. In v momentu, ko začnem jaz igrati alter ego ali pa enega avatarja, bom nehala iskreno uživati v tem, kar počnem in sem ti odstrigla, rastrigla formulo na pol in na razpade. The magic is gone. In jaz se po tega ne grem, živim svojo resnico vsem, kar sem in se mi niti ne splače iti kaj druzga. Tako. Kaj praviš, Helena? Nejša ve, kaj dela, ne? In iz svoje ljubezni, hobija do glasbe je naredila tudi posel, ne? Se tebi delo nikdaj konča ali se ti prosti čas začne ali je to vse isto, vse skupaj? Kaj, ne. Kaj meniš, Helena? Vprašam se, če sploh kaj spi po noči, ja, ne? Ampak, ja. Najmanj po noči. Ja, najmanj. Ma, jaz imam zelo težave s spanjem, še diham za en drek, napravo imam za dihati, to je vse grozen, mački po meni hodijo. Zbujam se skozi, ma sosed pihne svečko, pa se jaz zbudim, jaz imam ful oster sluh, tu je grozen, si moram doskrat dati čepke noter. Tako da mene to ful moti, jaz za Andrejk vidim, ampak zelo dobro slišim. No in noči so neki, kar jaz skozi neki lovim na všesa in se zbujam in nimam tistega kvalitetnega, trdga, večurnega spanca v kosu. Pa bom pa rekla nekak po koščkih jaz to kompenziram, pa s kakšno kratko siestico, in za temi power napi, a ne, čez dan, jaz to že malo noter prinesem, predvsem pa ustrajam pri tem, da se dobro počutam, da sem zdrava, da veliko treniram in da nekako to mladost še dobro ohranjam, no, tako. Dobro, zdaj si bomo privoščili prvi glasbeni premor po tvojem izboru, Biffy Clyro, škotska zasedba, ki so nekako v 90-ih že štartali, že dobra kilometrina, kako si prišla do njih? Čisto dober band je, pa bila sem na njihovem špilu v kinu Šiška in so razbil. In so res pokazali, guys, takole se dela sound. In so bili mi vsi tisto, wow, kako dober. Tale komad je meni zelo pri srcu čas. Jaz sem ga imela kar na repeat, Many of Horror je naslov. In prisluhnite tudi vi. Radio SI, main stage. Tako, radio si Main Stage od 10 in 15 naprej uživo. Na odru prišla si svojo skupino s prijatelji, naključnimi glasbeniki, kako je za nastope. Ok, mi smo se pripeljali, nismo šli peš po avtocesti, kakor smo slišali, da se dogaja, ne? Se da, ampak ni dovoljeno, ja.
Ja, mi smo redi, danes smo v zasedbi, akustični zasedbi, kontrabas, bobni, kitara, klavir, vokali. Z mano se je Osovič Gajner na bobnih, Luka Ivanovič na kitari, Miha Koren na basu, ter seveda naš gost Hamo. Akustično, električno... Ne, bolj akustično, glede na to tudi, koliko je placa, pa kakve so razmere, se mi zdi, da bo stvar bolj zihar, pa boljš bo zvonela. Ne? Moraš gledati v času in prostoru, koliko lahko mi našraufamo, pa kaj dejansko predstavljamo in se mi zdi to čist cool. Kaj pa nastopi, recimo, ko si sama s klavirjem, ali kaj ti je večji izziv? To je tudi fajn, sem rad dolgcet, vse imeno. Jaz sem rajš, da je še kdo z mano, tako da najrajš, če se že gre za oguljeno do kosti za sedmo, imam sajk, da imam kitarista. Da si lahko en drugmu igrava, si kaj podajava in tako naprej, da je malo več komunikacije. Drugače jaz tudi sama z veseljem igram in pojem in vmes štorija govorim in pol rata to vse skupaj en velika bere. Moja največja, kako ne rečem, najžlahnejša podoba oziroma feeling, v kakej zasedbi stati, se mi pa zdi, da je ta polna, glasna, odrska, da so glasni bobni pa glasne kitare, pa da se lahko jaz razpojem brez omejitev v decibelih. Tako. To mi največji gušt mi je. Začela si najbrž kot majhna deklica pred ogledalom, ne? Ne, jaz nisem dolg pela, jaz sem začela za klavirjem, skladala sem, ko sem bila že mejhna, pri 4 letih sem imela prvi nastop, leta 86 v glasbeni šoli Cerkno. Skozi sem pisala note, jaz se tudi spomnim, da ko mi ni bilo kaj všeč v napisanih notah, sem kar popravljala. Jaz sem kar dopisvala noter, kar drugim avtorjem. Ne, jaz bi pa rajš, da gre takole, tale linija. No in pa sem začela jaz tudi komponirati svoje komade od psu, o kozi, o fotru, o avtu, o vsem, kar leze in kar gre. So padali stihi, so padale melodije in tako naprej. In potem pa seveda nižja glasbena, pa srednja glasbena, pa akademija. In v srednji se je že zelo izcimal, da imam neko tako močno avtorsko noto, ki hoče v bistvu men, ta nekak notranja sila me je hotla nekak porint na eno pot, kjer bom jaz ustvarjalec, ne samo pol ustvarjalec, kar pa kot klasicist si. Torej, vsi ti skills, vse know-how, da vse veš, kaj je bilo, pa kako je kaj sestavljen, ti pridejo fino fajn, prav, ampak sem bila nekako kočena v tej pozi orkestraša, pianista, korepetitorja, solista, vse čisto sena, ne. Ampak nekak sem bila, kako ne rečem na rekovajih, ampak sicer prijetno zveneče, da si sužen tujih idej. Tako. Jaz sem ona, kaj je ful kreativna in ta glava se nikoli ne ostavi in to je tečen. Naučila sem se jo pa izklopiti. Umiriti jo ne moram, ampak znam jo pa izklopiti, takrat, kaj je nujno potrebno in se skoncentriram na čist druge stvari. No, v glavnem, bila je ta ihta v meni, da naredim nekaj svojega in tudi sem. Vokalno sem se pa razvila in postavila kasneje. Zato, ko se sem vedno pač v bendih pela back vokale, igrala klavijature, poskrbila za aranžmaje, oziroma sem bila un nek vseznalec, ki pokrije širok spekter in se mi je dal dobro ponucati. Potem pa si nekako upeljala tudi v zadnjih letih nekaj sodelovanj glede tekstov, ne, z Dirnbekom si sodelovala. Ja. Za glasbo pa načeloma še kar poskrbiš sama, ne? Ma ja, prinesi mi dober komad, pa če ga bom vzela za svojega, se znava zmendov na plat. Ampak jaz tega načeloma niti ne rabim, niti ne počnem. Marsikomu pa sem prisluhnila v tej smeri in naprimer tudi od mojega producenta Dejana Radičoviča se znajdejo avtorske stvari na mojih ploščah. Ej, pazi, to leto sem za učenko pisala komad za njo, Kaja Velika Vrh je ime, ona je Dušana Velika Vrha Nečakinja, zelo, zelo je pododvala ta talent sploh za poezijo. In piševa mi dve komad lepe besede. Ona mi mrmra neko linijo, jo za klaver in spimpava formo, spimpava linija, spimpava tekst in srečem, Kaja, to ti mi jaz vzela, to gre na ploščo, poslal se od tega. In ona je, niti ne vedela, ali ja, ali ne, ali kaj, ali whatever. Na konc sem rekla, to je tako dober, da to moje, to mi dali jaz na plato. Pa zaradi mene ti to poslam še 100-krat v življenju, če hočeš, sej še mlada, ne, v srednji šoli. Ampak včasih se zgodi, da je kaj tako dobrega, da pač vzameš kot svoje. Pri tekstih sem jaz drugače zelo odprta za sodelovanje, ker vendar se jaz ne ukvarjam z besedo tok na dnevni bazi, kakor se s tonom in mi je super delovati in ustvarjati za umetniki, ki pa se. A ne, ker jaz tudi zelo, zelo rada tekste pišem.
Ampak, ko imam angliške originale, sem se nekak navlečem na tisto zgodbo, kaj je noter, navlečem se na emocije, na tist, kar bi hotla, da je pol tudi slovensk, ampak to ne funkcionira. Prevodi ne funkcionirajo, funkcionirajo fonetična poslovenjenja, torej, da ohraniš dušo, da ohraniš emocijo v vokalu, zven, pa da prikrojiš zgodbo, ki nosi te parametre. In to je ful dobro, da se ena druga glava umeša, da ti s to svojo navlečenostjo na original daš tace stran, pa daš gmah, pa samo obogaš. Rečmo, z Jernejem Dirobekom super sodelujeva. Drugače, ne, ko potegneš skupaj, kot si dejala, nekak angliški tekst, če ga prevedeš v slovenščino, ne, se ti zdi tako osnovno, nekako bazičen, ne, če bi kakšnega slovenskega v angliščino ponovno izpade drugače, ne, komplementarna jezika sta nista kompatibilna in vsi, ki privajajo na glavo, delajo si, ne vem, to je medvedja usluga. Kaj praviš, Helena? Slovenija je že nekaj let premajhna za mlajšo, se mi zdi. Ne? Te energije in tega ustvarjalnosti imaš toliko, ne, da je dan morda prekratek, ne? No ja, sem po drugi strani se pa ne znajdem, a ne, glih najbolj s tem, kar sem, s tem, kar imam, s tem, koga poznam in s tem ljudmi, ki jih imam okoli sebe, a ne. Jaz sem tudi še vsem produkt vseh mind state-ov od vseh ljudi, ki se ukvarjajo z mano in me konc koncev v narekovajih probajo furati, prodajati, a ne. Tako, ko si oni zamislili, od tle tole gre, naprej pa ne, jaz tudi samo od sebe ne morem dle od tega sešt, a ne. To je še vsem teamwork, imaš zraven založbo, imaš management, imaš produkcijo, in si ti produkt vseh teh prepletov sodelovanj. In jaz lahko naskočem kjer drug teren, ampak moram en fajn budžet imeti, eno fajn idejo in en fajn šopek ljudi, ki očitno ni ta. Ampak mi smo se dobro nekako, bo rekla, raztegalni še vse en po področju bivše Jugoslavije, ne. Tudi na zadnje, ko mat ne briniš Džurotom, je doživel dober efekt, ne. Kar v vseh državah, ful dober airplay, klikal se je iz povsod, ampak da bi pa to za sabo potegnil tudi konkreten teren, to je pa mečken težje, ne, ker jaz sem še vsem človek, ki ima svojo matično zasedbo, jo mora vzdigniti, pripeljati kje in insertirati na drug teren. Predvsem se tukaj gre za to, da greš s fokusom tja. Ne samo tudi s fokusom, ampak tudi s fizično prisotnostjo. Jaz mislim, da če hočeš nekje uspeti, moraš tudi od tam delovati, biti prisoten za medije, biti prisoten za vse in biti tudi blizu ljudi. Ne? Ja, glasba je posel, ne? Ko se z njo resno ukvarjaš in nekako s tem in od tega živiš, vidiš in posel ima seveda ne? Prvo kot prvo odrekanje, drugo kot drugo pravila in tretje kot tretje tudi stroške. Ne? Ja, pa to profiliranje, veš, ker rečemo, nekje druge bi nekaj drugega vodopilka jo tle, ne? In potem si spet šizofren. Že tako imam skozi te očitke, ja, kva se ti vse greš, pa se človek ne ve, kam te dati. Ja, jaz lahko rečem, da to mene gradi, da to mene bogati in da meni ta interpretacijska širina zame tu luksus. Zame tu luksus, da se logrem toliko velikih stvari. Po eni strani, kakor ste prej omenili, se logrem neko simfoničnost muzikla, po drugi strani pa blues, pa rock, pa karkoli že, a ne. In to, kar sem pa hotla ti povedati, je pa naprimer, če bi jaz zdaj šla neko turo nekje po nekih državah, rečeva bivše Jugoslavije, bi jaz mogla konkretno svoj repertoar prevedati, a ne, ga nekako asimilirati zemlji, ker če grem jaz na angleščino ali pa strikti slovenščino, sem bo malo težje, veš. ni to tako, kaj rečeš, glasbo podira vse meje. Ne, ni to šport, pa ni to alternativna glasba. Pop glasba še vedno zavisi od jezika, v katerem poješ in tudi o zavisi glede na to, v kakih odnosih si politično. Ja, kot si dejala, ne? Tvoja glasba pač ni navijaška, ni navijaštvo, ne? In se kot tak seveda z identifikacijo lotiš z drugega. Tako je, govorim pa iz prakse, ki smo imeli, se sem že izdala tudi ploščo za Hrvaško, pa par singlov za Bosno po Srbijo. In vem, kakšen je bil v bistvu feedback in kak je bila to ena taka šola, ki me je izučila v bistvu do neke mere na ta način razmišljati. Ne? Se, če bi bilo drugač, bi bila vesela, pa bi drugač razmišljala, bi to druge poteze lahko delala. Ampak jaz samo vem, da če hočeš nekaj delati, pa si nekje, bo rekla, dobesedno kupati nek rating, neko prepoznavnost, moš pa prvo, kar je tja iti, delati z ljudmi, ki so tam, tja investirati čas, pa sredstva, predvsem pa sfokusirati na energijo, na to, na tisto, kar bo tam vodopil. In če so to ločene stvari,
ločen stil, ločena muska, si moraš pač tudi tako čas razdeliti. Ne moreš biti malo tu, malo tam, ker kako je že, padeš v mesne. Ja. Dobro, hvala Nejša za enkrat. Zdaj le bomo šli k novicam, potem pa se čez dobri 20 minut ponovno oglasiš in se boj pripelješ tudi Hama danes. Dobro je. Radio SI, main stage. Tako, Radio SI Main Stage, Nejša in zdaj je v studiju tudi še Hamo. Nejša, zakaj je Hamo v studiju? No, da ti najprej poveš, da se ne bo sam postavil vsem. In zato, ker je tak lep in yang tvorva skupi in sva to seveda prelila v glasbeno govorico in pred dvema dnevama spohala single z naslovom Res je čudno in ni čudno, da je pa tukaj z mano. Ni čudno, ampak... Ampak čedno. Čedno. Ja, tega pa ni v tekstu, ne, ali je? Ne še, ampak... Bi bilo pa čedno, da bi bilo, ne? Ampak v živo lahko izvedete kakšno improvizacijo, to se da. V živo, recimo, ne? Res je čedno. Wow. Ja, dobro. Ja, to... Direktor skrat, pa potem artist, artist podaljšek, ne? Ti si že izkusil main stage in veš, kako je. Malce drugače kot sicer. Nejša ga bo danes... Prvič, toplo je v studiju, to je zagotovo res, ne? Vroče je, ne? Sem občutila na tonskem. Zato ravno, ja. Sama postavitev, večkrat, ko te vidimo na odru, si nekako v tem svojem kotu, ne? Nisi vedno na sredini. Vesem, če sem na sintu, stoje sem v sred. Če imam oboje in sint in klavir, sem seveda iz desnega profila, ker imam tudi božga, by the way. Iz vaše perspektive na levi strani, se tako tudi ponovat klavir stoji, ne? Pri bendih. Mesto si se najdel torej sam, kje se boš usedel danes? Ali? Ja, tam je prostor, ne. To sem se pa že navadil, ta studio je mečken, tako da, pa tako, da jo vidim in slišim. Duet, ne, to je, zate ni nekaj novega, zate ni nekaj novega, ne, ampak skupaj sta prvič kaj tak posnela? V bistvu ovekovečila ja, sva se pa že znajdla skup na odru, kot tudi na radijskih valovih v živo. In v živo bo tudi danes odigrano, na uro ne bomo kaj preveč gledali, ne? Kaj ti pri nastopih v živo se lahko sicer kar podaljša ali kakorkoli. Vidva sta komad zvadila do konca v zadnjih nekaj dneh, najbrž, ne? Pa ja, mislim, vemo, da, pa, slišala, mislim da tega konca nikoli ni, ne? Nisem še slišala tega izraza, a sta zvadila do konca komad? Veš kaj, pri bridžu se je zataknila, zdaj kar bo. Je kdo je tisti, ki je poslušal in rekel, ne, malo bosta šla tako ali to... En drugega opozarjata. Vsi smo se odločili, ker smo naredili ta akustični set. To pomeni, da je kontrabas, manjši bobni, klin, kitara, ne žge tako kar na posnetku, ampak se mi zdi prostor v času in razmeram primerno. Dobro sta se lotila, da takoj ob izidu komada nekako štarta tudi video spot. To je seveda zdaj pač tako je, ne? Je treba. Ja, vse je prav. All guns blazing. Ja. Sam video spot sta posnela nekako v studiju, ne? Ja, mislim, dajmo reči temu, da je to spot, ki hoče biti live session, kako se snema komad. In se mi zdi, da smo dobro iluzijo snemanja ustvarili. V bistvu je bilo treba zelo paziti, da so vsi prsti, vse strune, vse tipke pritisnjene takrat, ko v realnosti so. Ker smo v bistvu sem kolebala, gremo snemati odrski nastop, gremo snemati studijski session in smo se nekako z tega mečkem balomirjenega odločili. Seveda v prostorih Radio 26, studija 26 na radiju in se mi zdi, da tako luštan, retro, nice, adult, umirjeno, jaz sem redko kdaj tako steady v spotu, ampak se mi zdi, da prav paše. Zdaj res v ospredju sem glasba, ne pa nek film cel. Mogla se imen prilagoditi, ker sem že starejši gospod, pa se ne moram toliko premikati. Zaškripal je. Si imel občutek, da je bila dovolj videvna ali si jo opozarjal? Ne, zelo je bila videvna. Celo na stolu sem lahko bil cel cajt, da mi ni hrbet bolj. Kar se tiče samega besedila, ti je bilo poslano, si imel kaj za dodati? Pa mislim, da se celo enkrat za spremembo nisem prav zelo vtikal v to, ker mi je bilo v redu. Komad je, če mi ne bi v redu, ne bilo tega dueta. To je zihr, ki nekak te more komad poklicati, se moraš najti v njemu in ga čutim, kljub temu, da je res čuden. Ja. Mislim, da bi imel povsem odprte roke, če bi karkoli pridodal,
pri vokalu, pri liniji, pri tekstu, ampak muzika je pa že bila posneta. Meni komad ni zazvenel, veš, v slovenščini za samo mojim vokalom, kljub temu, da je bil kot original tako napisan. In ni bilo te, kako ne rečem, prizemljenosti v zvoku, veš, in prav rabil sem neki, da me, kako pravim, Queen pa Young dopolni za svojo barvo, podpre v intervalu in pridoda svojo energijo, tako da se mi zdi, to izjemna formula. Prizemljiv sem jo. Helena, ne, kot kaže, sta šla Neša in Hamo na neko intuicijo, ne, na nek feeling, dokaj ni bil feeling, ni bilo v redu. Ne. Ja, zdaj, ko je rekel, prizemljiv sem jo, ne? Ne, ne. Nisi je prizemljiv, pravi Helena. A ja, ne, nisem. Pravi, da je nisi prizemljiv. Ja, ja ne vem, če je. Ne. Dobro, kar se gravitacije tiče, itak, ne? Tu nimamo neke izbire, razen tako. Če se zvežemo kam gor, ne? Ampak v studio je ne... Tista domačnost in tisti zvok, ne, tisti pridušen in vse skupaj, pač doda neko intimo, ne, in pri duetih pridemo na koncu, ne, sploh pri mešanih vokalih, do neke intime. Ne. Tudi pri komadu res je čudno. Ne. Nekako... Ja, pa jaz mislim, da mora biti ena tista čista organska simpatija. Ne. Zlitje mora biti, pa tudi vokala morate pasiti enega na drugega. Tudi, če se ti strašno všeč, pa imate take barve, da niso kompatibilne, sorry, kaj drugega. A ne, kdo drug, kaj drugega. In je, vse ti pravim, da tukaj ni veliko razmišljena, ne. Vse, pri meni je bilo vedno v življenju, tako, kar mi je dobro, mi je sprve dobro. Če mi človek všeč, mi je sprve všeč, čist naravno, tako, no. Nimaš druge možnosti, ja. A pa ja, pa dej se ni tok bed. Zlo... Jaz se nikoli ne, to vidim zelo črno bilo. A si za ali pa nisa, ne. Tudi mislim, da se zelo pol lažje odločiš. Zelo redko slišimo frazo ljubezen na drugi pogled. Ja. Ljubezen na drugi pogled. Ja, tista je po 14-dnevnem razmisleku. Tisto bo navadi kronajo s pogodbo, ne. Ja. A veš kaj, če rečejo, bom malo razmislil ali pa razmislila, je to žitek ne. Ne za cincanjem z nekimi obeti, ki so na drugi strani tehnice očitno, ne. Zdaj se boš moral na vsakem koncertu pojaviti kot gost, ali kako se boste to zmenila? Na matrico ga boš posnela? Avatar. Visto bom ta... Hologram. Kako se že reče? Kologram. Ja. Hamogram. Si predstavljaš hamogram. Zlodaj si ga. Vrhunska ideja. Poslovne ideje, kar pridejo. Ja, ne, jaz mislim, da če bo le možnost, se bom pojavil, ne, če kje ja. Naokol hodil, ker je to zmer zabavno. Ampak je. Veš kaj, ti se moraš pa v Šiško kar sama povabiti, ne? Je, v Šiški jo pa Če se bodo fanti strinjajo, nejšo še povabimo, ne? Bo hitro tam napoved niko in gostje. In gostje, lej. Šiška že je, kar je, ampak ja, za naslednjo Šiško. Pa... Najprej čestitam, da ste razprodali in to v pičli 4 urah. Ja. In kaj bomo zdaj? Sem obala, da bo lahko Hamo izkoristil ta najin PR-ovski val, tudi še malo za cross-promotion, za njihove stvari, pa očitno ne rad. To bo, Hamo se bo samo zahvalil. Danes večer igramo v Novi Gorici in mislim, da je še ne 14 kart. Tudi tega več ni. Ni več. Ja, pogledaj. No. Res je čedno. Ampak v redu. Ne, super. To so lepi problemi. Dobro. Malce si vzamemo glasbenega premora. Fat Horses in Zahodno dekle. Ja. Podpiramo, ne, to smo se že tudi s Hamom pogovarjali. Moja izbira. Podpiramo vse med seboj, ne? Glasbeniki, se podpirate med seboj. Če se le da... Pa jaz mislim, da imam ogromno dobre muske, ampak jo treba zbrskati. Včasih težko pride do tebe. Jaz sem ful vesela, da na vaših frekvencah, a ne, da nacionalka res podpira tist, kar ni direkt za nabučepov na veselico in sem ful vesela, da tudi tega omenjenega ne vrtite. Hvala. Dobro, bomo tako nadaljevali, zdaj le pa s Fat Horses. Radio SI, main stage. Tako, Radio si Main Stage, Nejša od 10:15 naprej, z gostom Hamom, kot smo ugotovili, ampak dajmo se malce najprej vrniti k svojemu, tvojemu repertoarju, kaj si za danes izbrala, ne? Glede na to, da imaš že kar nekaj plož za seboj, si izbirala kako? Random, z žogicami, po občutku? Veš, kako razmišljam, to je ogromno enih komadov, ogromno enih ur repertoarja, pa na koncu, ko narediš, kako že rečem, ločeš hruške od jabolk, pa ločeš semo od plavela, priješ do onih singlov, zlatih, dobrih. Ki jih vedno z veseljem in z vso radostjo igram in si rečem še dober, da sem od štarta začela pisati ono iskreno muziko, ko jaz čutim, pa jaz na njo gruvam, da mi ni bad to, a veš, vsakič znova in znova in znova, ne. Tako da mi bomo slišali, sicer mogoče malo več, da je zadnje plošče Dvigam jadra, torej tale naslovni komad Dvigam jadra, moj prejšnji singel Manjkaš mi, potem najin duet, res je čudno,
Oldies Goldies pridejo časi, pa Planet za zadet, pa Levkup. Pa mislim, da Life je tvoj, ne? Tudi, pa Life je tvoj. S katerim si tudi, ne, kronala zmago na Frišnem, po mnenju strokovne komisije. Ja. Ta je bil tak koronski komad, morda malce, ni? Ja, sej koronski je tudi spot, Jesus Christ, zmonterjeni storiji. Ampak je v redu, tako bom rekla, pogled v moj zaseben life, kjer hodim k frizerju in božam mačke in pečem palačinke, nečki tazga. Pač life je moj in po moj je bil to nek tak pogled v, v en moj dan. Tako. Dobro, pridružil se boš pri Rese čudno, kaj ostalega pa najbrž danes ne bo, ne? Hamo. Ostalo bom pa z užitkom poslušal. Dobro, hvala vama za obisk v studiju, odličen koncert. Na uro ne gledat, ne, le prepustiti se, ne, tako kot rečemo. Na radiju smo, vse se tiče časa pa ure, tako da danes bomo gledali na uro in se ne raztegovali po solih, ki si jih ne zaslužimo ob taki uri. Dobro, ampak akustično bo pa tudi izziv za naše poslušalce, ne, malce bo treba bolj prisluhniti, ne. Hvala lepa. Hvala tebi. Hvala. Radio SI, main stage.